In v tej večnosti po svetu hodi prvi Butalčan. Išče dom, na grablje. Grabe kvišku, on na tla. Na tla seveda tudi grablje. Kot vidite, oba ležita. Zasije sonce in na tleh ležeči vstaja. In se ponosno in zadovoljno razgleda naokoli kot mogočen posestnik po svojem svetu. Kot vidite, je naše škatlo z napisom Ila tu. Butale. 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 Butale? Butale. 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 Ni dvoma, da je prvi v teh krajih. Nato se zlekne in zaspi. Bil je to Kozmijan Buta. Privabil se je bil novemu kraju. Imel obilo družine. In so bili vsi istega talenta, da so jim grablje služile bolje kot vile. Talci smo gabje. Pri nas sta dve kravi in ne en par. Smo imenitega rodu, saj naš rod sega noter do Adama v paradiž. Butale so res imenitne. Turek, ta krivobelna nesnaga straši po deželi! Da ne pride ta nesnaga še nad nas in nam pokrade živino in pohvali mladino. Brez boja se ne vdamo. Brez boja se ne vdamo! Najbolje bi bilo, da bi bilo začeti. Bolje bo. Na cesto, ki pelje v naše staroslavne Butale, postavimo napis. Vidi. Turkom prepovedana pot. Ne bodimo zajci, napišimo Turkom. Strogo prepovedana pot. Napišimo Turkom najstrožje prepovedano. Ampak v Butalah je dan le podnevi, po noči pa je tma. In bati se je, da Turek pride po noči in ne bo videl naše neustrašne prepovedi. Policaj! Vzemi sulico in boš po noči stražil. In če pride Turek, ga brez usmiljenja ustavi.
Turek ne bi ubogal, nas pa pri tej priči zbudi. Noč, Butajska doma. Župan in ostali spijo. Policaj straži. Rastejo robide. In ko hoče vstati, se mu zapnejo v hlače. Turek me leži, pomagajte, Turek me leži! Sedaj ni čas, da posvetim sklepe. Nas bežimo in počakajmo dne. Napoči butajski dan. Od Turku ne duha ne sluha. Napis pa je dober. Napis je dober, napis naj ostane. Robide pa je treba iztrebiti in polgati. Tako je! Dan, Kar naprej. Je že čas za kislo mleko. Kislo mleko je res nebeški blagor, posebno v poletnih dneh. črn kruh mora biti vana problem. Seveda mora biti dovolj kislega mleka, kajti ni nikakršen blagor, če je žlic in ust več okoli mize, kakor je mleka v latvici. Od katerekoli strani si ogledujem latvico, kislega mleka noče biti več. In ga je premalo. In bi bila sramota ga postaviti na mizo. Zato jim dam kaša! Nije boljše jedi od zabeljene kaše. Samo... Če iščete žlico, to si pa jaz prinesel. Vsak naj hitro da žlico naprej, da bo šla kot blisk, iz rok v usta in iz ust v roke. No, niti za oče naš ni poteklo časa in že je skleda prazna. In vsi imamo opečena usta. Zapomnil si bom vročo lastnost vroče kaše. Vroča kaša je vroča. Ko bomo naslednjič usejali proso in nam bo lepo vzklilo, se bomo zbrali ob njivi in od daleč pihali v latje. Da ne bo kaša prevroča. Kaša je naša, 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 kaša je naša.
to? Ves? Pravijo, da ves grize. Bojim se, da delamo greh. V cerkvi je Božje opravilo, mi pa sedimo zunaj. Ne sedimo več od roka. Cerkev je pretesna. Ni napačen prostor, kjer sedimo, napačna je cerkev, ker ima zid za našim hrbtom, namesto da bi ga imela nam pred nosom. Dajmo, raztegnimo cerkev, da te ne bo več vest krizla po desnem bergu. Mamička, či moja. Saj se tudi škorn raztegne, če ga daš na kopito. Sedite ob zid, da vam pomeril, odkud je treba razširiti cerkev. Da bomo sedeli, kot sedim jaz, vendar ne bomo sedeli zunaj. Kot jaz. Slecimo suknje in vsak naj svojo razgrne ob zidu cerkve, kjer sedi. Preko sukn bo treba, da bo zid potisnen. Potem ne bomo več sedeli zunaj, ampak znotraj. In brez greha. Znotraj in brez greha. Stopimo v cerkev in se korajžno lotimo dela. Spleči se v pribo ob steno. Stopimo! Pisno pritisnite! Pritisnite! Samo da nam kar srce bolje po životu. Ja, nehajmo! Saj je že skoraj večer. Poglejmo, koliko se je zid že premaknil. Ne ene suknje ni več. Po sreči je šlo. Že se je zid premaknil, pokil naše suknje. Mi smo mi! Mi smo mi! No, pa srečno. Srečno! Znamo, kaj ne? Ja. Kmalu bo spet nedelja in bo v cerkvi dovolj prostora za vse, ki bodo hoteli v cerkev. Cerkev ne bo več pretesna. Hvala Bogu, sedaj bomo v cerkvi tudi mi, kar nas je zunaj. Znotraj bomo in brez greha. Butalci smo gadje! Bogdaj. Kam, Boter? Ej, sem pa tja malo po svetu bil, čevljanit. Kaj, ali znaš? Nisem te še kdaj videl, da bi čevljanil. Če sam ne znam, bom pa druge učil. Sem slišal, da imate v Butalah na gnusno dobre koruzne hlebčke. Si jih gre malo pogledat. Se fizel grdavš grdi, da ti ne bo padlo v glavo in bi šel in mi kradel, ko bom z doma. Ne vem, kje je tvoja hiša, pa mi tudi nima. Kaj prva je, prideš v Butale, da veš, od pota stoji malo v kraj, to pa nalaš za to, da s ceste ne mika takih novoglavcev, kakršen si ti. Modr si modr, tebi sam že krst ne bi bil kos. Nemara si je celo zaklenil tvojo hišo, preden si šel z doma. Zaklenil in ne boš našel ključa, ker sem ga skril pod okno. Res si modr, Butalec. V gosti blizu Butaj straši gromozanski razbojnice Fizel. V grosti blizu Butaj grozi grožanski razbojnice Fizel. V gosti blizu Butaj straši grozomanski razbojnice Fizel. V gosti blizu Butaj straši grozomazot za Fizel. Policaj! Policaj!
gromozanski razbojnik Cefizel. Prav ta! Prav ta! In kakšen razbojnik je razbojnik Cefizel? Pravijo, da je že 7 ljudi zadušil. In 3 ženske! To presega sleherno dostojno mero. Celo jaz, butajski policaj, sem jezen nanj. Kar v kraj pogledam in mu obrnem hrbet, če nanese, da bi ga moral srečati. In nič ga ni sram. Ampak zažvižga mi in me pozdravi. Toda z enim samim prstom. To ni spodobno. V Butale hodi k peku kupovat koruzne hlebčke. Policaj! V tej priči primi razbojnika Cefizla in ga neusmiljeno ukleni, da mu bo sojeno po postavah. Sem slišal, da imajo v Butalah policaja sulico, pa si ga gre malo ogledat. Tik pod nosem mu bom nastavil. Pa te imam! Marš v luknjo, imam krojača, ki se mu pravi Rabel, ti bo vzel mero okrog vratu. Ne rečem ne bil, ne imel. Kar z vami grem. Dokler lahko požiram. En sam koruzni hlebček bi rad snidel. Tako dobrih pravijo, ne delajo nikjer drugje kot v Butalah. Ja. Pri nas v Butalah imamo masten gnoj. Naša moka je z naše koruze kot zabeljena. Zato te pustim, Murder. A jaz se s sulico postavim pred sprednja vrata in te počakam. Čakam, a Cefizla ni od nikode. Šment, da ni odšel pri zadnjih vratih in se ni niti poslovil. Tako sem hud, da bom kar pljunil. A Cefizla ni in ga ni in nič ne pomaga. Pa te imam, to pot mi ne vidiš, za rokav te primem. Tujec sem, pa sem zadnjič pozdrašil od tega, da vas nisem našel. Ali mi je bilo malo hudo? Zdaj pa pojdi za menoj, kakor jagnje za materjo. Spomnil sem se, da sem lačen in lepo vas prosim, da me spustite v pekarijo. Ti si zvit. Jaz pa še bolj. To pot mi ne uideš. Postavim se na zadnja vrata in te počakam. Čakam, pa ga ne dočakam gromozanskega razbojnika Cefizla. Sem silno hud in samo malo manjka, da ne zakovnem. Krščen Matiček! Pred vrati. Iskal sem vas. Do zdajle. Kar takoj z mano, Cefizl, in nič se ne brani. Sojeno ti bo po postavah. Dokler lahko še požiram. En sam koruzni hlebček bi rad snedel. Tako dobrih pravijo, ne pečejo nikjer, nikoda kot v Butalah. Ček ti,
Bi mi spet rad ušel? Ne. Ti si durih, ker mene ne bo, ne boš cepizel. Daj sem groš, grem sam kupit koruzni hlebček. Ti me pa počakaj tukaj. Hočem dati cefizlu koruzni hlebček, a cefizla ni več. Tako sem hud, da bom kar jezik pokazal za njim. A še dobro, da tega ne vidi, ker cefizl je gromozanski razbojnik, ki je že 7 ljudi zadušil in 3 ženske. Fuj, ta koruzni hlebček sploh ni slab. Butajski pek se je spridil. Sol je pošla! So je pošla? Sol je pošla! Ja, so je pošla. So. Ja. So je pošla. So je pošla. So. So je pošla. So, ko je vna. Solini. So. Solini več. Sol je pošla! Je pošla. Sol je pošla! Ni So Sol je pošla. Dedec se povedal. Dedec! Ja? So je pošla. Sol je pošla! To je nerodno ne le za kuho, ampak tudi za peko. Tudi za modrost je nerodno. Kajti brez soli Butajci ne bodo vedeli, kaj storiti, če jim bi kdo ukazal, da se grejo solit. Neslava južina ni južina. Ni drugače. Treba bo v svet. Posoli. V prekrasnem soli muri imajo toliko soli, da še vodo solijo z njo. In tej vodi se reče morje. Osedlajva, dedec. In na pot. Marele bi kazalo vzeti na pot, kajti svet je neznansko velik in je po svetu vsake sorte vreme. Pa saj imava klobuka, ki naj jo bosta dežja varovala. Marele, vama treba le za klobuke, da vama jih dež ne zmoči. Ni vrag, da ne bi obeh klobukov spravila pod eno marilo. Zato bo dovolj, če vzameva seboj eno samo marilo. Pa pustiva klobuke doma. Modra ta bo beseda. Vam vsaj ne bo treba zaradi klobukov marele seboj vlačiti. Ja, marela je reč, ki se rada izgubi. Gologlava za jaheva in na pot. Pot bo dolga. Vzemita kotov s seboj, da ne bosta brez južine. Adijo. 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 Sledila je dolga, ježa. S prejšnjim koncem in že se Butajca vračata proti domu. No, pa srečno.
Hvala Bogu. Pravi si. Če bi bil zdaj sin doma, sploh ne bi vedel, kdo sem. In kom se naj obrnem. Sva bova, ta stori in jaz, dole na morju posol. In sva kupila bojsi celo žogeno. Da sva bova tak zadovoljna, da sva se odločila, da gremo noter v gosthaus. Na zdravot. Sva pa zravno gosthausa v ta fol šturi noter šla, noter k frizerju. Ova se pa tudi tam zelo prijazni bili. In se noje tak fajn poštimali, da se drugega nismo več spoznala. In sva se borila, kdo si, odkot si, kom si sploh namenjen. In bolj blizu sva prišla doma, bolj sva dobila strah, a sva sploh ta prava, bolj kor. Zdaj sem si pa vdihnil. Ta pravi sem. In mesto Solimuri je postavnejše od Butalj. Solimuri je lepo mesto, a postavnejše od Butalj pa vse eno ni. Daleč je, sitno je, da moramo sol kupovati tako daleč. Pot stane. Pa tudi sol ni zastonj. In še se zgodi, da je nimamo, kadar bi jo najbolj potrebovali. Najpametneje bi bilo, da bi sol pridelovali sami doma. Zemlje je dovolj. Modra je ta beseda. Vsak ne okoli koče prekopi rušo in vanjo poseje sol, da jo bo gospodinja imela kar pri rokah, kako petršilj ali drobnjak. Poganja mlado zelenje. Bujno gre v nas. Bogato žetev obeta. Da nam le toča ne bi prišla na sol. Poskusimo jo, mlado sol. Pošteno me opekla. Mlada sol, že se ne tako ostra. Kako bo se le slana, ko dozorim? To koristi za kuho in za peko. In tudi za modrost. Zdaj nam lahko kdorkoli reče, naj se gremo soliti. In nam je ne bo več treba kupovati tako daleč. Pot stane in sol ni zastonj. A mi znamo pa znamo. Mi smo mi! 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 Sejali so sol, a zrastle so jim koprive. Kje pa so mati? Naša mati niso mati, so mamo. Pa kje pa so? Na potoku berejo srajco. Aha. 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 In ata so doma? Naš ata niso ata, so pape. In pa kje pa so? V posteli ležijo in čakajo na srajco, da bo oprana. Dobar dan, gospod župan. Dobar dan, gospod župan. Bliža se pomlad, gospod župan. Ja? Bliža se pomlad, gospod župan. Primanjkuje krme. Čas za pašo je vsako leto prekratek, zima je predolga.
Pozimi je živina v hlevu in požre več kot je krme, potem pa spomladi crkava odlakote. Dajte, gospod župan, naredite, da bosta 2 poleti in le 1 zima. Hodi, dedec, tvoja prošnja je uslišana. Sedaj bo kmalu poletje, nato zima in za zimo zopet poletje. No pa boš imel 2 poletji in 1 zimo. Hvala, gospod župan, hvala, res hvala, hvala. Hvala, gospod župan, hvala. Marička, zavri mleko za zajtrk. Nalila bom mleko v lonec in ga postavila kuhati. Le stori tako, Marička. Joj, joj, kako mi je všeč, ko mleko narašča do dobrega lonca. In že se pripravlja, da prekipi. Še po 1 lonec grem. In ako Bog da, oba bosta polna. Joj me, kakšna škoda. Kar ob 2 lonca mleka smo. Marička, nič za to. Mleka imamo dovolj. Ja, vsega imamo v butanah, vesoljem mestu našem. Le vina bo treba še nakupiti. Nato se bo treba odpeljati na hrvaško stran. Policaj! Marička! Sin moj! Sklenil sem, da se vi 3 odpeljete po vinu na hrvaško stran. Hrvaška je čuda otrok. V enem dnevu ne prideš tja, pa naj gresta ti vola kar po vseh 4. In na poti te lahko zajame noč in je treba kje in kako prenočiti, da ni preslabo in predrago. Nič ne pomaga. Treba se bo odpeljati. Kajti vsega imamo v butanah, vesoljem mestu. Ne vina ne! Odpeljejo se. Vozijo in se luč znoči. Zajela nas je noč, nekje nekako bo treba prenočiti, da ne bo preslabo in predrago. V butanah imamo postelje, vsak svojo. V butanah nas noč ne bi stala niti vinarja. Dajmo, obrnimo v butane, tam prenočimo, jutri pa potujemo naprej. Tako storimo, znamo pa znamo. Mi smo mi! Jutro, luč, spet vsi 3 na vozu proti Hrvaški. Hrvaška je res čuda otrok. Enem dnevu ne prideš tja. Pa naj ti res vola kar po vseh 4. Že je spet luč. Luč! Zajela nas je noč, nekje nekako bo treba prenočiti. V butanah imamo vsak svojo posteljo in nas noč ne bi stala niti vinarja. Dajmo, obrnimo butane. Ja, obrnimo in jutri gremo naprej. Jutro, luč, spet gredo na pot. V enem dnevu res ne prideš na Hrvaško, je res čuda otrok. Luč! Ne bo drugače, kot da prenočimo kar tukajle. Ubogi butalci,
so že tretje jutro na poti proti Hrvaški. Pa jim malo pomagamo, da prej pridejo tja. Jutro, luč, spet so na poti. Hrvaška je tam. Vozimo se in vozimo, že cel dan. Šetano se vleče pot na Hrvaško. Kdo bi si mislil? Se že večeri. Se že vidi zvonik na Hrvaškem? Lep imajo Hrvati zvonik. Podoben je našemu. Bolj lepa, vendar veliko ga imamo mi v Butalah. No, kakšno je naše vino? Po čem je? Krščen. Matiček, Hrvaška je res čuda otrok. v enem dnevu ne prideš ja. If I should stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you each step of the way. Tam stoji lepa tepa milijon petelinov. Lepega še nisem videl cel lep. A vidite, še sonce ne more drugati. A še sije samo za njo. To pa mogo, za broni puše je sonce. Še nima koji dan za njim, še anga nisem zamudil. Ti naprej ne bo bil. Samo če bi kvavijo treba pa do kvaži. Upje dobiš, kaj je lepa. Že 7 let gledam za njo. Nas v 8 let bom pa stopil pred jo. Predcartana grofica. Jaz sem iz Butala. In že 7 let imam rad. Butalo iz Butal. Kdo ti je dovolil hrepeniti za mano? Poberi se mi z luči. Maja srote, zakaj si mi rekel, da jo imam rad? Če bi ampak tiho del, bi jo kar naprej rad imel. Še 7 let. Grofica! Nocoj vreme ne bo ostalo. Vihar bo in dež. Pa ne bo. Nocoj bo pohlivna noč. Odkot pa veste, župan, kakšno bo vreme? Mene krava ni še nikoli opeharila, odkar jo imam. Kada se obita vihara ni dež, vsakokrat spaše prije domov. Nocoj pa je ni bilo, pa sem takoj videl, da bo pohlivna noč. Kakor bo res, mi smo mi! Ja, Butalci smo gadje. Butalci smo imenitnega rodu. Salut Butalcev sega noter, do Adama, v paradiž. Saj ni dosti manjkalo, pa bi Butale prišle v zgodovino in bi se morali še otroci v šoli učiti o Butalcih. Tale so imenitne. Na do imenitnosti ne manjka dosti. Ne manjka nam ničesar, razen grba. Razen grba? Pa si nabavimo grb. Grb mora biti imeniten, kakor so imenitne Butale. Zato mora v butalski grb najimenitnejša žival, kakor smo kdaj čuli o njej. To je zmaj! Zmaj moral grb. Zmaj je najbolj imenitna žival za oko in za besedo.
ker je neznansko nevaren in bo ugrozo in strah sovražniku. Zmaj mora v grb, pa naj stane koliko hoče. Lahko cel tolar. Mi smo mi, narišimo zmaja. Silno je podoben zmaju. Nisem še videl zmaja, ki bi mu bil tako podoben. Poglejte, Butalci imajo v grbu bika, butalskega bika. A ne da je bik, se strinjate? Je podoben biku. Ja. V novici oglejmo zmaja. Ne da se tajiti. Ta zmaj je podoben biku. Pa nam ne gre zameriti zmote. Bika še nikoli, bikov smo vsak dan dojst videli, zmaja pa še nikoli nikjer. Policaj! Strogo ukazujem, odpri oči, pazi in ne odnehaj, dokler ne ujame zmaja. Ta zmaj nam bo služil za vzgled, zato pazi, da ujameš takega zmaja, ki bo zmaju resnično podoben. Tako z bikom pridite. Pa bomo predali mesarju, da mu bo znamenje nad resnico. Zajec je privalil deteljo. Nič koliko me boli srce, ko vidim požrešno žival, kako se nam suče po deteljišču. Kaj naj storimo, da preženemo zajca iz detelje brez škode za deteljo? Pa tudi brez škode za zajca. Najprej naj se zajcu detelja prepove z lepo besedo. Morebiti bo to pomagalo. Mora biti. In da ne bo zamere, naj se da z živali primer rok, do katerega se mora izseliti. Če se ne bo. Če se ne bo, bomo vnovič stopili v kup in preudarili in sklenili, kaj bo potem. Policaj! Uradno naj zajcu na znanje, kar smo sklenili. Zajec! Zajec! Daje se ti na znanje, da smo butalski možje sklenili tako, kako? Da se mu prepove deteljišče. Da se ti najstrože in nepreklicno prepove deteljišče. Izseliti se moraš iz detelje v les, to pa najkasneje... Najkasneje v 14 dneh. Najkasneje v 14 dneh. Štejmo dneve in čakajmo, kaj bo. 1, 2, 3. Policaj! Odpri oči in ne odnehaj, dokler zares ne ujame zmaja. In pazi, da ujameš takega, ki bo zmaju resnično podoben. 1, 2, 3, 4, 5. Kdo si, ki če piš in skruniš butalska tla? Ne skruni butalskih tal, saj imam zapete vse gumbe. Ampak sem pa ujel ptiča. Mislim, da je zmaj. Zmaj, tukaj, pod kapo ga imam. In je skrajni čas, da ste prišli. A imate kletko? Zapomni si, butalski policaj ima zmeraj vse. Pa imam kletko in jo imam zate in jo imam za zmaja. Kletka stoji na oknu občinsko keho. Kar stopi po njo in jo prinesi. No, Okej. Okej.
Matiček, le kje se mudi Cefizl? Nekaj okroglega je pod kapo. Konjska figa! Kogarkoli zanese pot med butalce, vsak jih vani. Obilo imajo vseh dobrov, noje imajo dosti in dober koruzni kruh. Niti jim ne manjka dežja in sonca in poletnih muh. Kakor v paradižu živi, samo pameti nimajo prave. Ko imamo obilo vseh drugih dobrot, ni vrag, da ne bi dobili še pameti, koliko je treba. Za denar je naprodaj vse. Vse! Potem bomo v butalah brez napake. Brez napake. Sem slišala praviti o tujem mestu. Tam, da je toliko pameti, da jo kar v sodih prodajajo, kakor kislo zelje. Tja kaj, pošljemo 4 može, da kupijo vedro pameti. Ali 2, če bo potrebno. Butale so imenitne in nam do imenitnosti ne manjka dosti. In vse imamo imenitnejše, kot imajo sosedje. Ja, sosedje. Sosedje so nesramni. Bog ne daj, da bi sosedje kaj imeli, mi butalci pa ne. Ko so pri sosedih imeli kolero, nismo v butalah prej dali miru, nego da smo dobili takisto. In še črne koze po vrhu. Razbojnik Cefizl je ukradel občinsko blagajno. Policaj! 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 Razbojnik Cefizl je ukradel občinsko blagajno. Figo je ukradel, ne pa občinske blagajne. Tukaj imam ključ od nje. Ključ imaš, to je res. Vendar blagajne ni več. Pri tej priči primi razbojnika in ga okleni, da mu bo sojeno po postavah. No, kje pa je Južina? Južina se gleda. Južina. Kaša! Župan, pridi samo, ujel se ga Cefizla! To si ga ujel, pripelji ga sem kaj. Pripeljal bi ga, pa noče da bi šel, hitro na pomoč! Ne utegnem, sem ravno sredi Južine. Če noče, pa ga pusti, ne prije po Južini. Jaz bi ga že davno pustil, pa on ne pusti mene. Na Cefizl, iz svojega žepa ti dam dolar, če me spustiš. Naj ti bo, policaj butalski, to lahko nesi županu, da ne bo občinska blagajna čisto suha. Malička, sedi, vida tudi, sedita. Malička, na očicih si že bila, zdaj pa je treba še pripraviti ženitovanje, kakršnega še ni bilo. Koruzne moke imamo nič koliko. In goba, in svinjskega mesa. Le vina nismo mogli kupiti na Hrvaškem. Hrvaška je čuda otrok. V enem dnevu ne prideš tja, pa ne ti gre sta vola kar po vseh 4. 3 koše vale boš imela. Pameti pa toliko, koliko je za njo prostora v glavi. Še dobro, da imaš usta, da boš lahko včasih kako pametno dala od sebe. Sicer ti bo pamet glavo raznesla. Se bom že prvo jutro izkazala, kakšna gospodinja da sem. V enem loncu bom zavrela mleko za zajtrk. In ko bo začelo vreti in bo naraslo do vrha, bom urno pristavila drug lonec in bosta oba polna. V tisti hiši bo blagoslovnoma. Znamo pa znamo. Mi smo mi! Saj pravim, kakor v paradižu žive butalci, samo pameti nimajo prave. Samo pameti nimajo prave. No, Cefizl, ko si tako pameten, pa ugani in povej, kaj nesem v košku. Če uganeš, ti dam vsa jabolka, kar jih je noter. Jabolka so. Prava luč modrosti si. Če še uganeš, koliko jih imam v košku, ti dam vseh 60. 60.
tako neumen, da bi jemal tvojo Katro. Kaj držijo in še vseh tvojih 60 jabolk zraven. Teko let so postale butale predčasne za vse butalce. Mlajši rod je bil korejžen in je šel pogledat po svetu. Zdaj jih najdete povsod. Samo dve stvari za neskončni. Vesolje in človeška neumetnost. Ampak za vesolje si nisem povsem prepričan. Konec predstave je konec.